Snamiš še boljše. Ok. Akcija. To je to za danes. Dober dan. Lepo vas je videti, da ste zbrani v tako velikem številu. Hvala lepa, Helena. Helena je govorila tudi o oddajah, ki so bile v zadnjem času ukinjene ali prestavljene. Ena izmed zadnjih odmevnejših ukinitev je bila ukinitev oddaje Studio City. Zato k mikrofonu vabim Marcela Štefančiča. Spoštovani, ne vem, zakaj se gospoda Načkofa in gospod predsednik ne odzovate, zakaj se ne oglasita, ampak tole sem jim hotel povedati. Pred volitvami so televizijo prevzeli ljudje, ki so jo prelevili v propagandni predvolilni stroj. Že to je dovolj, da bi moralo vodstvo oditi. Toda to vodstvo je zagrešilo še nekaj bistveno hujšega. Delalo je slabo televizijo. Pokazalo je, da televizije ne pozna, da je ne obvlada, da je ne razume, da je ne spoštuje in da je ne mara. To, kar je počelo, je bilo norčevanje iz televizije, publike in Slovenije. Še huje, to vodstvo je delalo tako slabo televizijo, da je volitve izgubilo. Še celo Janez Janša si je verjetno rekel, le kje so jih našli. Zato je skrajni čas, da televizijo spet prevzamejo ljudje, ki jo znajo delati, ljudje, ki jo poznajo, ki jo obvladajo, ki jo cenijo in ki jo razumejo. Ljudje, ki jo z eno besedo ne sovražijo. In vsi ti so se zbrali danes tukaj, slava jim. To je bil Marcel Štefančič, Studio City, RTV Smo. Zdaj pa prosim za besedo Alenko Potočnik, predsednico Sindikata novinarjev Slovenije. Alenka, izvoli, mikrofon je tvoj. Spoštovani, mi vsi smo RTV, s tem se verjetno strinjate. Z današnjo udeležbo ste nam vsem skupaj dali jasen znak, da smo na pravi poti in Sindikat novinarjev Slovenije dejansko stoji z vami v prvih bojnih vrstah. Dosegli bomo socialni dialog, ohranili bomo avtonomijo novinarskega dela, avtonomijo uredništva, poskušali pa bomo vse tisto, kar je osnova, to so tudi višje plače za najnižje, najmanj plačane. Predvsem pa jaz osebno bom delala na tem, da socialni dialog v tej hiši nikoli več ne bo tako nizko, kot je zdaj. Ko samo poslušamo, da se pogovarjamo, pa se ne slišimo, vsaj nas ne sliši vodstvo RTV hiše. Tako da to je zdaj moja obljuba, da bomo Sindikat novinarjev Slovenije z jasno podporo tudi vseh ostalih medijskih hiš, v katerih je stanje tudi resno še vedno in iz dneva v dan bolj, stali v prvi vrsti z vami in se zavzemali za to, da bodo stavkovne zahteve tudi uresničene. Hvala.